дуже нестерпно чекати, досижити вашому брату олімпійському подпроваку в руки, падати в об'єм. Я сигурно, да нестерпно, скільки старенько. Ми чекаємо, так видимо. Кай би ті перші бесіди, які ми вас їх зрекли? Честітам, кай мучим друга, кер потім га бою батько поляли другі. Како сте сіцер спрємляли негове наступи в Лондону? Сте варіли, да лахко скоро да понови успех із Пекінга? Ja, po tistem kvalifikacijskem metu sem verjela, da lahko osvoji medaljo, oziroma takrat sem mu rekla, ko me poklical, se ga lahko vržiš, koliko hočeš. Še malo in bo srebrna medalja tukaj, kako jo boste proslavljali? Najprej bomo šli v domov na kosilo, potem gremo pa vsi skupaj v Brežice, ker bo sigurno vesel. Kaj bo to kosilo, kaj posebnega mogoče? Ja, pripravila sem morske jedi, ker to ima najraje, ne. Sicerka, kakšni so bili zdaj ti dnevi po tej medalji, ko še Primož ni bil, doma ga že verjetno nestrpno pričakujete? Ja, v nedeljo je bilo kar noro, te dni smo bolj tako tudi proslavljali, ampak čakamo na današnji dan. Danes pa verjetno si boste dali duška, tako vi kot vaš mož. Ja, ja, danes si bo bolj on dal duška, s drugimi midva si bomo požil celo čas za sebe. Torej, tekma je bila zanimiva, zdaj to je spremno, torej je bilo pač dovolj, da sem tudi jaz delal veliko napak, tako smo zdaj navajen bolj od tekmecev. Ampak je bilo, torej, sem doživel to izkušnjo, da ne gre vse pač kot po maslu. Sem je pa to srečo, torej, da je bilo ta rezultat dovolj za drugo mesto, kar je torej odličen uspeh in sploh po takšni sezoni, ki je bila dosti turbulentna. Kako dolgo bo zdaj kladivo počivalo v kotu? Recimo, koliko dopusta si boste vzeli po tem velikem uspehu? No, ravno dolgo ne. Zdaj danes sigurno ne, pa jutr. Bomo pa treba že prijeti, da zgodim čisto čutka. Ker vse moram še, imam še septembra dve tekme in je že fajn, da sem vse na nekem kulturnem nivoju. Glede tega, tukaj ima Primož Krko. Izdelamo formulo, kako se gre do rezultata, ker je v bistvu glavni generator tega kompirane forme je bil v bistvu on. Smo mislili v njem kot pomoč, support in tako sodelovanje se je pač v določenih stvarih dosti dobro poklopilo.